Dober večer in prijeten glasbeni pozdrav vam želimo, drage prijateljice in dragi prijatelji naše oddaje. Zakorakali smo v mesec februar in prvi ponedeljek, kot smo vajeni, seveda čas za glasbene goste. Danes boste gotovo veseli z nami v studiu Poskočni muzikanti in njihov prepoznavni član Dejan Krajnc. Dejan, pozdravljen. Pozdravljen, pozdravljen. Lep pozdrav za Gorje. Ja, zelo smo veseli, da ste se odzvali našemu povabilu, da smo se kar hitro dogovorili, da ste prišli tudi v našo oddajo. Poskočni muzikanti ste, bi lahko rekli, uveljavljeno ime na slovenski glasbeni sceni. Sem se pozanimal, da delujete že od leta 2010, poznate pa se že od prej, kaj ne? V bistvu zgodba je kar dolga, na sceni smo res 5 let, ampak v bolj prepoznavnem, bolj marljivi smo v zadnjem letu 2. Na začetku je bila zasedba malo drugačna, brez mene. Fantje so se prej spoznali na Mariborskem konzervatoriju za glasbo, kjer so skupaj vadili v vadnicah in nekako tudi preigravali te narodno-zabavne viže in ugotovili, da je to njihova strast in so se združili v nek ansambl, sprva še brez imena in z drugimi člani, potem pa je ta stvar malo potekala, malo vaje, malo mentori in kaj kmalo sem se jaz k njim tudi pridružil in začela se ta zgodba, katero upam, da še dolgo ne bo konec. In vas prosijo, da našim gledalkam in gledalcem predstavite svoje člane. Kdo ste in kako vlogo ima posameznik v vaši skupini? V naši skupini je trobentač Nate Stratnik iz Turnišča v Prekmurju, potem Lovro Sadek iz Oplotnice, on igra bariton in bas, Joži Kotnik iz Slovenske Bistrice, kitarist, ne smem pozabiti na našega Martina Juharta, harmonikarja, tudi Slovenske Bistrice, ki lahko rečem, on je tista glasbena, vodilna sila našega ansambla, fant z 100-odstotnim prosluhom, z neverjetni smisel za pisanje aranžmajev in melodij, tako da iz glasbenega stališča je kar on tista naša vodilna sila. In pa moje ime je Dejan Krajnc, ki igram klarinet iz Laškega. Da ste poskočni, ni treba posebej poudarjati, od tod vaše ime? Ja, fantje so se bojda pred tem dobili na nekem pikniku, malo pogovarjali imenu, pisali list, kaj ja, kaj ne, in na koncu so izžrebali to. In ste poskočni muzikanti in vas pozna vsa Slovenija. Ja, se trudimo, da čim bolj našo glasbo približamo ljudem, da jo imajo radi. Mogoče kaka anekdota o teh vaših laseh, poznajo jih vsi, če ne poznajo drugega, to gotovo poznajo. Ja, sigurno, danes imam sicer malo nižjo, drugače kar visoko, vsaj 20 cm v zrak, anekdota, ne vem, najprej mogoče pade na pamet, kamorkoli pride, ne vem, na nastop, na bencinsko črpalko, skoraj vsi me vprašajo, pa kako si ti narediš to frizuro? S čim? Koliko časa porabiš? Boste izdali? Lahko povem, da z lakom za lase, postopek je pa skrivno. Ja, ampak dvoma pa tudi ni, da vam prija, da vam ugaja, da vam paše ta frizura. Hvala, hvala. Ja, kaj pa nasplošno, če bi rekli, da morate v par besedah ansambel Poskočni muzikanti opisati, kaj bi rekli, kdo ste vi? Druga družina. Druga družina. Sigurno, ker smo večkrat tedensko, ne vem, za vzgled bom zel ta teden, smo vsak dan skupaj. Danes, torek, sreda, čisto vsak dan imamo kakšen nastop oziroma oddajo. Tako da en brez drugega ne moremo. Res, ta glasba nas je povezala v neko lepo celoto in naj traja. Ljudje vas bolj kot ne poznamo po tej narodno-zabavni in zabavni glasbi, s katero ste zelo prisotni na naši sceni. Ni pa nezanemrljiv podatek, da ste vsi glasbeno izobraženi, da ste študentje glasbenih akademij doma in tudi v tujini in da skrbite, da se glasba izvaja res kakovostno in dosledno, pa seveda z veliko miro poskočne energije. Bi mogoče malo to predstavili, kaj vse ste že? Seveda, tako kot sem že prej povedal, fantje so se najdeli na Mariborski akademiji za konzervatorijo za glasbo, na srednji stopni. Mogoče imamo pa ravno to prednost, da smo vsi glasbeno in akademsko podkovani, da nam mogoče kakšne glasbene stvari prej stečejo, prej dojemljivi, ne vem, samo naš Martin napiše aranžmaje, si stvar pogledamo in more iti skozi, kot pravimo, more zazveneti.
Prva pesem, ki jo bomo danes slišali, ima naslov Adio, madam. Tako, odloči se za to skladbo. To je sigurno naša najbolj prepoznavna skladba, s katero smo se približali ljudem njihova srca, predvsem njihovim otrokom, kateri veliko otrokov to prepeva, pleše in mislim, da tudi njihovi starči jih radi vozijo na naše veselice, kjer skupaj zabavamo. Adio, madam in poskočni muzikanti. Časi malo čudno, malo avšasto dekle, jaz poskušam neutrudno, da bi saj spremenil te. Ko plačujem ti večirje, sa sladkovna si z menoj, da bi ne letilo pirje, za te se storim tako. Ker želim si več od svojega življenja, ne prenesem več tvojega teženja. Želim si več od svojega življenja, danes konec je mojega potrpenja. Adio, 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 madam, raje kot s tabo, raje sem sam. Uživaj, uživaj, uživaj naprej, drugega raje za noca imej. Mučim tlako, kuham, perem, brišem prah. Ti izpolnim željo vsako in te nosim po rokah. Poplačujem ti večirje, za sladkovna si z menoj, da bi ne letelo pirje, zato se storim takoj. Ker želim si več od svojega življenja, ne prenesem več tvojega teženja. Ker želim si več od svojega življenja, adio, adio, madam, raje kot s tabo, raje sem sam. Uživaj, uživaj, uživaj naprej, drugega raje za morca imej. Adio, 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 madam, raje kot s tabo, raje sem sam. Uživaj, uživaj, uživaj naprej, ja, tale pesem je res prikupna in tak razpoznaven znak. Ljudje si jo tudi sami znajo prepevati. Kaj pa vseh teh letih dejanj? Vam je kdo pomagal? Vam je kdo stal ob strani? Vas je kdo usmerjal? Kdo je bil bedel nad vami? Teh ljudi je mnogo, katerim se vsakem posamezniku res iskreno zahvaljujem. Mogoče ne bom mogel vseh našteti, ampak nekaj na začetku je dosti pomagal Nino Jamnik, to je en odličen harmonikar iz okolice Bistrice, in pa Gorazd Topolovec, tudi iz Bistrice, en klarinetist. Ta dva sta na začetku, takrat, ko še ni bilo nič iz nas, ko smo mogoče znali zaigrati kakšno skladbo dve, sta nam pomagala, nas vedrila, tudi svojim znanjem bogatila naše znanje in tako se je stvar razvila. Kasneje pa tudi seveda ne gre brez Blaža Švaba, člana Modrijanov, ki nam je veliko pomagal in še ostalih znanih glasbenikov. Ste se kdaj bolj na začetku zgledovali po kom? So vam bili kateri izmed ansamblov še posebej všeč ali ste rekli, mi bomo pa šli svojo pot, na nikogar se ne bomo ozirali? Sigurno na začetku vedno strmiš k nekim ciljem. Jaz lahko povem, naš družinski prijatelj in član ansambla Alpski kvintet Franjo Maček, klarinetist, je bil vedno meni nekakšen ozor, ko sem ga gledal na nastopih po televiziji. Jaz bi tudi enkrat tako stal na odru.
Zelo pomemben podatek za tak ansambel, kot ste vi, je gotovo tudi ta, da ste dobitniki ogromno festivalskih nagrad. Da ste se pojavljali na marsikaterem festivalu, da ste tudi prejemniki mednarodne nagrade za najbolj obetavno skupino leta 2013. Zdaj pa bi vas prosil, da malce predstavite te svoje festivalske uspehe. Ni treba po vrsti, tako kot vam pridejo na pamet ali pa kot ste jih najbolj doživljali. Ja, to tad na začetku pot je dokaj trnova za vsak ansambl. Če hočeš, da te ljudje bolje spoznajo, da te vidijo na televiziji, da imaš tudi ti ambicije delati neke nove skladbe, se treba prijaviti na te festivale. Mi smo se prijavili na prav vse in v roku 2 let smo pobrali glavne lovorike vseh teh. Vam to še toliko tudi dan danes pomeni, da boste na teh prireditvah še sodelovali ali ste to že prerasli na neki način? Zelo smo ponosni na vse nagrade, zelo radi pogledamo v vitrino, kjer so vse ti kipci in vedno znova pozivam mlade ansamble, da se naj prijavijo na te festivale, tudi poteka ravno kar razpi za Polka in Valček, ki je najbolj mogoten festival v Sloveniji, tako da mladi ansambli prijavite se in naredite dobro skladbo in mogoče boste prav vi dobili tisto trofejo za najboljšo Valček oziroma Polko. Drugače pa ne prijavljamo se več na festivale, ker mislim, da ko enkrat nekaj dosežeš, daš možnost tudi mlajšim, rač pa vedno znova radi nastopimo v teh festivalih kot kakšen revijalni ansambl. Glasbeniki ponovadi radi rečejo, da verjamejo v določeno pesem, ko grejo na festival ali pa samo med množico. Vi kot glasbeniki veste, katera bo tista pesem, ki bo pa res top med poslušalci? To je večno vprašanje vsakega glasbenika. Kaj je tista viža, kaj je tisto besedilo, kaj je tisti aranžma, kaj je tista čustveno sporočilo, ki bo ljudem seglo v srce in rekli, ja, to bom jaz poslušal in se bo usidralo vsem to v srca. Zato ni pravila in vsak glasbenik prvo kot prvo je sigurno to, da ti mora biti skladba te pošeč, da ti rad poješ, da ti rad izvajaš, da se tebi zdi kvalitetno in to je dobra popotnica za naprej. Naslednja pesem, naslednja popotnica, ki bo v našem in vašem arhivu ostala zavedno, pa je pesem skladba Pogledam te. Kako pa je s to pesmijo? Pogledam te, to je pa prva, čisto prva skladba ansambla Poskočni muzikanti. Tukaj smo začeli pot in upam, da vam bo všeč. Rečem, da noro te ljubi, da nikajo me noge in tvoj dekolte. Ne rečem ne, le da ti zvestobo obljubi in da zanimam se za tvoje zdaj srce. Priznam, da včasih me je sram, ko moj pogled mi tja beži, se pač obladati ne znam, ko si o meni draga di. Priznam, da včasih me je sram, a ta mladost pač takšna je, če to priložno zamudiš, me izgubiš. Čeprav se veš, ti meni že dolgo si všeč. Povim ti pa, da vse to nekoč bo minilo. Ti zdaj za mene si najlepše pač dekle. Priznam, da včasih me je sram, ko moj pogled mi tja beži. Se pač obhlada ti ne znam, ko si od meni draga ti. Priznam, da včasih me je sram, a ta mladost pač takšna je, če to priložno zamudiš, me izgubiš. Priznam, da včasih me je sram, a ta mladost
Na začetku oddaje ste omenili, da prihajate z različnih koncev, niste čisto na kupu vsi člani. Kako pa je z vajami? Kje se dobivate, kako te vaje potekajo, glede na to, da žanjete take uspehe? Verjetno tudi vaja mora biti. Ja, brez vaje ni nič, se čevelj ne obuje pravijo. Ne? Če je le možno, se dobivamo enkrat tedensko, takrat, ko je čas, v Slovenski Bistrici na domu našega kitarista Jožeta. In potem je takrat tudi dobra volja prisotna. Sigurno kot... dobra volja, vsi inštrumenti, vsi aranžmaji, vse novitete, ki jih moramo predelati za oddajo oziroma za kakšno drugo stvar in tudi kaj dobrega pojemo. Seveda, se razume. Ja. Ste pa tudi zelo prisotni na televiziji, oddaja Slovenski pozdrav je tudi prepoznavna oddaja, tam ste hišni ansambl, tako se vam reče. Kako ste pa s to izkušnjo zadovoljni? Že večkrat sem povedal, napisal, izrekel, da smo res veseli, da nam je v čas, da smo lahko del te zgodbe v Slovenskem pozdravu. To je ena izmed najbolj gledanih oddaj RTV Slovenija. Vsak petek in nedeljo nas gleda preko 300 tisoč ljudi. Res hvala vam, ker nas gledate. Tam je res ena posebna zgodba. To dajo snemamo vsake 14 dni, 2 dni skupaj, posnamo en dan eno oddajo, drug dan drugo. In tam smo res vsi eni, kot ena velika družina, se profesionalno lotimo teh stvari. Mi glasbo, voditelja, vodenje, režiser, sliko, tonci, zvok. In vsi vemo, zakaj treba poprijeti in zato mislim, da nam tako dobro uspeva. V tej oddaji ste tudi prepoznavni, kar se obleke tiče, zelo ste vedno urejeni. Kako pa je s tem področjem pri vas? Ja, ravno smo v fazi, ko malo spreminjamo svoj dizajn, ampak te smernice, naše rumene barve smo držali. Ja, mogoče smo malo izzvali ljudi na začetku s temi našimi dokaj rumenimi lajbiči, kot pravimo. Sprva smo pričakovali, da bo malo tako delikatno odziv, ampak pri ljudeh se je kar prijelo in že vdaleč vejo, poskočni muzikanti so prišli. Kaj pa nasplošno, je težko iz tedna v teden vzdrževati to dobro voljo, to energijo, ki jo širite med gledalke in gledalce, ali je to v človeku pa mu ni para? Jaz mislim, da je to v človeku. Nekdo reče, joj, sem z levo nogo ostal, pusti me na miru, jaz ne poznam te stvari. Jaz slabe volje, mislim, sigurno si kdaj nisi na polno razpoložen, tako kot si takrat pred kamerom oziroma na nastopih, ampak tiste trenutke treba skup držati in jih prebroditi, da je čim bolje, da se imamo res dobro. Naslednja pesem, ki jo bova danes pripravila za poslušalce, pa ima naslov Naj me tvoja roža boža. Koža. Koža, a koža. Naj me tvoja koža boža. Tako, ja. To je pa en izmed zadnjih videostopov, mislim, da pred zadnjim, ki smo ga posneli v naši produkciji Andreja Pratnemarja. To je naš dolgoletni član te naše velike zasedbe, ki nam pomagajo. On skrbi za našo videopodobo. Tako da posneli smo ga malo drugače. Veliko ljudi je rekel, da jih spominja na tisti film 50 odtenkov sive. Je zaznati kakšno nota erotike, ampak v okusnih mejah in sigurno vam bo všeč. In predlagam, da si zdaj ta spot ogledamo vsi skupaj. Nocoj puščam za te luč prižgano, da kažem ti pot do mojih vrat. Na mizi rože vino je izbrano, mesto odšlo je tiho spat. Brez tebe zaprt sem v nevidni ječi in mizo sem moče potisnil. Moral piti samo k sveči in plamen do tebe išče pot. Kaj naj storim? Naj kličem bogove, samo te želim,
rastriti okove. Daj me tvoja koža, Boža, prosim ne ostajaj s njim, da ob meni bi zaspala, to je vse, kar si želim. Daj me tvoja koža, Boža, vsak dotik tako poznam. Viš, brez tebe več ne morem, viš, težko je biti sam. Moral biti sam ob sveči in plamen do tebe išče pot. Kaj naj storim? Naj kričem bogove, samo te želim rastriti okove. Daj me tvoja koža, Boža, prosim ne ostajaj z njim, da ob meni bi zaspala, to je vse, kar si želim. Daj me tvoja koža, Boža, vsak dotik tako poznam, viš, brez tebe več ne morem, viš, težko. Težko je biti sam. Tale pesem je gotovo dokaz, da znate poskončni muzikanti obrati tudi nežne tone. Seveda, se trudimo tudi nekaj za nežnejše polovice. Je pa res, da ste izdali že dve CD plošči, pa bi vas prosil, da jo malce predstavite. Kaj vse se skriva na prvi, na drugi? Ja, izdali smo že dve zgoščenki. Prva debitantska je z naslovom Pogledam te, kot smo prej si gledali videospot. To je tisti prva energija, ki jo zliješ v studiju, ko se učiš, kako posneti nekaj dobro, kako zapeti v studiju. In potrudili smo se, izdali smo jo v založbi Vox in odzivi so kar dobri. Pa potem še druga naslednja. Potem pa druga, ta je pa s tem našim, ki smo naslovna Adio Madame, ki smo si tudi prej ogledali. Ta zgoščenka je pa požela kar velik odziv, kar veliko se prodaja, prav tako v založbi Vox. Ta Adio Madame se je res ljudem sedla v srca in radi poslušajo. Se zdaj že pripravlja gradivo tudi za naslednjo, tretjo, kaj počnete? Tako delamo že na tretji plošči, je že posneto kar nekaj skladb, mislim, da slaba polovica. Imamo čas do novembra, kjer bomo bolj kot ne, sem sigurno predstavili na našem velikem koncertu, ki bo na Štajerskem. Ja, ta vaš tradicionalni koncert novembra, kot vsako leto, bo tudi letos. Pa malce predstavite, kako je ta vaš projekt videti. Tako, ta naš projekt, ta naš samostojni koncert, vsako leto pod naslovom Poskočno na poskočne. Do sedaj smo bili v Slovenski Bistrici, kjer smo vedno znova razprodali dvorano. Vedno smo se selili v večje, bili smo v treh različnih dvoranah, zdaj smo bili v največji in tudi to smo razprodali nekaj dni prej. Tako da hvala vam vsem, ki ste prišli na koncert. Še naprej bomo veseli vašega odziva tudi na naših veselicah in prav tako tudi novembra na našem koncertu, ki bo sigurno v kakšni večji dvorani. Poskočno, pridite. Kako pa je s sodelovanjem z drugimi glasbeniki, s prijateljevanjem in s temi zadevami pri nas?
Ja, z veliko svojimi glasbenimi prijatelji smo prav dobri prijatelji postali skozi ta leta glasbenega ustvarjanja. Trudimo se, da ne samo igramo, da se tudi kdaj v prostem času dobimo na kakšni kavici, na kakšnem kosilo. Kako pa je sodelovanje? V oddaji Slovenski pozdrav vedno znova igramo te priredbe, kot rečemo coverje, prav tako narodnozabavnih kot zabavnih, tako da smo sodelovali že mislim, da z vsemi narodnozabavnimi ansambli, prav tako pa z večino zabavnimi. Kako pa zgleda to sodelovanje, ta priprava, tisti vaš del, ga je treba tudi kaj zvaditi verjetno? Seveda, naš Martin prvo napiše aranžma, se mi dobimo na vajah, to predelamo, to ni najbolje, tu popravimo, to je super, to obdržimo. Se dobimo na tonski vaji, pravimo tonsko vajo z ansamblom, še mi na ozvočenje, zvadimo te stvari, da je vse v redu, potem pa prije ta glasbeni gost, poveše svoje želje, mogoče kaj spremenimo in potem bolj ko ne začnemo snemanje. V sanjah s teboj pa je še ena lepa pesem, ki jo bomo danes slišali. Tako, to je tudi ena izmed prvih skladb. To so snemali naši prijatelji, zato je tudi ni na tistim nivoju, kot smo vajeni z našim Andrejem Pratnemerjem, ampak za prve poskuse, zametke te videopodobe, mislim, da je kar vredno posebnost s tem, da je posneta s tremi klarineti in poglejmo si. V sanjah s teboj. Sem te roža v najlepšem vrtu, vendar kot vse se tudi ta pravljica konča. Tisoč noči, tisoč želja, da bi bila ob meni, šele ko vsem solzem zaspim, se ob teboj zbudim. Takrat se vrneš, nežno ti pobožam dlani, dušo pa stisne mi smi, ki ti na ustah žari. Zjutrom pa zopet se z grenkobo v srcu zave. Ki v morje jih ti, zdaj so še moje solze. Upam pa le, da pride dan, ko si glasi bova v dlan. Tisoč noči, tisoč želja, da bi bila ob meni. Še neko vsem, solzem zaspim, se ob teboj zbudim. Takrat se vrneš, nežno ti pobožam dlani, dušo pa stisne mi smi, ki ti na ustah žari. Zjutro pa zopet se z rankobo v srcu zavim, lahko rečete, da ste prečesali že celotno Slovenijo s svojimi nastopi? Lahko rečem. Vsak dan, vsak teden, vsak mesec, vsako leto se pojavljamo skozi celo Slovenijo, od Gorenjske do Primorske, do Štajerske, do Dolenjske, do Notranjske. Res smo veseli, da nas ljudje vabijo v njihove sredine in prav radi se odzovemo.
Imate skupno vozilo, kamor daste vse opremo sebe in greste po Sloveniji? Imamo svojo opremo, svoje vozilo za naše tehnike, velik kombi in veliko prikolico, ampak je to, toliko opreme, da je že to vse polno oziroma je še premalo prostora. Drugače pa tudi smo doma iz tako različnih koncev Slovenije, da skupno vozilo ne pride po štev. Če bi imeli na seznamu napisane različne dogodke, katere bi obkljukali, da bi šli z največjim veseljem? Veselice, zabave, osebni prazniki, kakšne proslave, kam? Lahko povem kar tako, kaj mi največ igramo. Največ igramo v diskotekah in veselicah. Kaj pa poslušalstvo, ko ga opazujete skozi leta, se spreminja? Kdo je tista baza, ki vas najbolj posluša? Lahko rečem, da to je od dogodka različno. Na koncertih so mešane generacije, na privatnih zadevah so mešane generacije, na diskotekah so večinoma mladi, v veselicah mogoče srednja leta. Drugače pa strmimo, da bi vsem prišli v njihove srca. Mogoče pa je omeniti, da ta skladba Lubi in Madame se mogoče bolj približala mladim poslušalcem. Kako ste napravljeni na televiziji? Zdaj že imamo občutek. Kaj pa, ko greste na te zabave v diskoteko ali pa na veselice ali pa kam drugam, kako je z vašo opravo? Koncerti, televizija, se držimo te naše noše, tudi veselice, mogoče nam je s kakšne stračke oblečemo kakšno majčko. V diskotekah se pa oblečemo diskotekam primerno. Pa je odziv vse pa vsot velik, kaj ne? Tako, se trudimo temu, da tudi vizualno smo blizu ljudem. Ste pa prisotni tudi na spletni strani, na internetu, imate svojo Facebook stran. Tako, najdete nas na internetu, na Facebooku, na Instagramu, na YouTubeu. Vse posod nas sledite in vedeli boste, kje nastopamo. Ja, vedeli pa bomo tudi, katera je naslednja pesem, tale Super punca. Kako pa je s to pesmijo? Super punca, že naslov pove, da to skladbo smo namenili vsem puncam. Pravi mogoče malo drugače, kot je sam naslov, ampak če malo povežemo, če malo glede na to, da ti naši športniki v tem zadnjem času res rasturajo v polnem pomenu besede, kaj je skupnega športu in glasbi? Dekleta. Če ni preveč osebno vprašanje, ste že oddani, fantje, poskočnih muzikantov? Nekateri so, nekateri pa nismo. Zelo skrivno so. Ja, dobro. Bomo pogledali Super punco v izvedbi poskočnih muzikantov. Vedno našminkana, lepa kot barbika, drom si prekriješ pegice drobne, da kdo jih slučajno opazi ne. Očke namazane, glaske poštrihane, čivečke visoke, krilce prekratko, za tabo se vsak do ozre. Super si punca, a nisi za mesaj meni tekle, preprosto bo začal.
Dejan, letošnje leto je še precej mlado, nekaj načrtov, ki se bodo uresničili, ste že omenili, novembra boste imeli veliki koncert, do takrat pa še ogromno nastopov, med ste zasedeni skozi vse leto, pa še prihodnje leto. Tudi nekaj, ja. In pred nami je pustovanje, verjetno ni treba posebej vprašati, ali imate nastope, kje boste? Skozi celo leto ali februarja? Za februarja se radi pošalijo, ne? Vpraša profesor učenca, koliko dni ima februar, ne? No, reče 28, tako kot vsi ostali, ne? Nekaterih imajo stolo več. Drugače pa ja, skozi celo leto nastopamo širom cele Slovenije, nadaljujem s projekti Slovenski pozdrav, pripravljam tudi eno svojo oddajo na televiziji Veseljak, potem udeležujemo se raznih intervjujev, prav tako ne smejo pozabiti na te same naše nastope, kateri smo najbolj ponosni na njih. V zapusta smo pa večinoma na Štajerske regije, tisti pravi Štajerski, Ptuj in Maribor. Tako da tam se bomo zabavili, samo masko še izberemo. Ja, če vas kdo želi najeti za igranje, kontakti so na spletni strani. Kontakti so na spletni strani, na Facebooku, samo pišite in radi vam bomo odgovorili. S pesmijo, s katero bova zaokrožila tale najin prijeten pogovor, pa ste se odpravili kar precej daleč. Mogoče za konec, da poveste še to. Tako za skladbo Ljubi, Ljubi, Ljubi smo se podali tja v Španijo na vroče Kanarske otoke, kjer smo posneli kar drugačen videospot od drugih. V njem ne manjka tistih raznolikih reliefnih podob, kot so vulkani, morja, klifi in seveda tudi posebnosti kakšne čudne kopalke. Bomo pozorni. Tako. Res sem vesel, da ste se odzvali našemu vabilu. Seveda, in prišli. Še kdaj, rade volje. Hvala lepa, pa naše pozdrave pošljite še drugim članom ansambla. Bom. Ko bo kaj novega, če ne prej ob naslednji plošči, pa upam, da spet pride. Absolutno. Hvala lepa in poskočni muzikanti še veliko energije, da bo tako, kot je to zdaj. Tako. Hvala vam, gledalci in gledalke. Lepo se imejte. Se vidimo še kdaj. Hvala torej za pozornost. Spet se srečamo čez teden dni. Lepo se imejte. Mami rekla tako, sosedi videli so to. V šolni nisem hotel jaz sedet, da geniju je težko. Vsi priznali so to. Ko pa videl sem, kako z nogami greje svet, samo povem se za tvoj cvet. Ljubi, ljubi, čakam te. Ljubi, ljubi, iščem te. Tvoj sem, ljubi, veš, da znam. Boš rekla še, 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 bi pa še ti si sam. Postal bi general, a ne zanima me to, če tebe z mano ne bo. Radi me imajo prav vsi, z dekleti vedno sem znal, a tebi rad bi priznal. Za tvoj cvet. In rekla mi je,
Še mi paše, boš rekla še mi paše, boš rekla še.